Jaz sem Jure Srebrovič, prihajam iz Bukovske vasi, sem star 36 let. Po poklicu sem diplomiran teolog, visokošolske smeri, pastoralno svetovanje. Pri 5 letih sem šel v osnovno šolo v Zavod za slepo in slabovidno mladino v Ljubljani. Vrtec, mala šola in nato 8-letka, sem bil 10 let v Ljubljani, med tednom čez vikende doma, pa počitnice pa praznike. Potem po 8. razredu sem pa šel v redno šolo, ker se je leta 2000 se je uveljavil zakon o integraciji, da se lahko invalidne osebe tudi v redne šole vključujejo, in jaz sem to potem 2001 izkoristil, sem šel v Slovenj Gradec. Leta 2015 pa se je začela rehabilitacija. Sem šel pa v dom starostnikov v Slovenj Gradec, tudi še preko rehabilitacije zaposlitvene, tam sem bil pa najprej, je pa moj dan potekal tako, da sem bil 6 ur, polovico delovnega časa sem bil receptor v sprejemni, potem polovico časa sem pa po enotah imel program za starostnike, da sem jim kaj na harmoniko zaigral, da sem se malo z njimi pogovarjal, pa seveda s psičko, da sem jih animiral. Oče se je 2017 upokojil in me je, pač je potem podjetje, sem nasledil jaz, mizarstvo, in sem potem razmišljal, kaj bi lahko poleg tega dejansko res delal. In 2018 se je ful začelo govoriti o osebni asistenci, ker sem tudi zelo aktiven preko Društva slepih in slabovidnih Maribor, tam smo dosti o tej osebni asistenci govorili in meni se je nekega dne utrnila ideja, kaj pa če bi jaz to poskusil. In potem sem leta 2019, ko se je začel zakon izvajati z januarjem, sem jaz nekaj mesecev prej si uredil vse potrebno v Ljubljani na ministrstvu, kar je bilo pač potrebno, in sem razširil mizarsko dejavnost še na asistenco. Najprej sem bil sam svoj uporabnik za sebe, nato pa sem potem začel postopno sprejemati ljudi, enega, drugega, tretjega in tako naprej. Potem smo pa postali že toliko veliki, da sem ustanovil zavod Nova moč, to, kar smo še danes, ki se pa ukvarja izključno in samo z osebno asistenco. Zavod imam pa od januarja 2021. In trenutno smo 4 zaposleni, kadrovnica, pomoč v ekonomiji, potem moja mama, strokovni vodja in pa jaz. 5 nas je zdaj trenutno, ki vodimo podjetje. Jaz sem strokovna vodja osebne asistence, kar v bistvu na nek način pomeni koordinacijo med izvajalcem, med asistenti pa med uporabniki osebne asistence. Se pravi, organizacija njihovega delovnega časa, predvsem pa delo z uporabniki. Se pravi, jaz sem tista, ki spoznam uporabnika, ki se ga trudim spoznati, ki pomagam potem iskati za njega primernega osebnega asistenta in potem nekako vodim in koordiniram tisto delo asistenta pri uporabniku. Razen telefonskih klicev, tiste res v večini Jure opravi, sploh tiste, ki so v popoldanskem času pa za vikend, potem pa z mano gre k uporabnikom tudi, drugače pa niti ne. V bistvu mi sproti diskutiramo čisto vse stvari. Pri nas nasploh funkcionira stvar tako, da ogromno stvari sproti, vsi sodelujemo, vsi funkcioniramo, vsi iščemo rešitve in tako naprej. In vsi smo z vsem na tekočem, tako nekako gre. Z Juretom v redu sodelujemo, že od prvega dne se mi zdi, zaradi tega, ker ga jaz ne jemljem nič drugačnega kot kakšen drug direktor. Ne vem, jaz včasih pozabim, da ima on sploh kako težavo, sploh pozabim, da je slep. Mi smo velik aparat, skoraj 100 zaposlenih, 50 uporabnikov, pa v tej smeri mu zaupam, da bojo stvari tekle tako, ker morajo teči, in da bo opravil svoj del. Največja motivacija mi je bilo to, da želim nekaj v življenju početi,
da ne želim pristati kot marsikatera druga slepa oseba kar v pokoju invalidskem, da želim delati. Motivacija mi je bila tudi to, da je podjetje že obstajalo, se pravi mizarstvo, in da v bistvu osebno asistenco lahko samo razširim. Jaz sem naredil pastoralno svetovalno smer in nam so takrat, ko smo se vpisovali na ta študij, so nam govorili, da lahko delamo kot nekakšni pomočniki socialnih delavcev, da lahko delamo v domovih za ostarele. Če želiš delati kot pomočnik socialnega delavca, moraš imeti najprej določene izkušnje, potem pa narediti tudi strokovni izpit iz socialnega varstva, tako so nam govorili. Vse to delo, ki bi jo jaz kot invalidna oseba, kot slepa oseba lahko delal, delajo v domovih prostovoljci. Se pravi, oni pridajo nekaj ur z njimi, jih peljejo na sprehod, pomagajo pri hranjenju, pomagajo pri aktivnostih, delajo z njimi delavnice, tisti, ki pač lahko, ki so še pokretni. Kar se vpliva tiče na okolico, jaz mislim, da ta okolica neinvalidov to sprejema odlično. So veseli za mene, da se trudimo, čeprav je treba je res poudariti, da tudi pri samem delu kot takem se slepa oseba sooča z ogromno enimi težavami, ki so povezane z vidom. Potem pri slepih je tudi velika težava mobilnost. Se pravi, dobro se zavedam, da kamorkoli bom hotel iti, da rabim nekoga, da me pelje, ker pa sami težko hodimo, ne vem, zdaj bo nekaj na pamet po celi Sloveniji. Nisem prišel nikoli do trenutka, ko bi rekel, da jaz tega več ne želim ali pa da bi jaz to prenehal. Me pa seveda razžalosti, če kdaj vidim, ko mi se pač trudimo, naše poslanstvo je, da damo tako uporabnikom kot tudi asistentom največ, kar je možno. Morate biti zelo vztrajni, ker inštitucije, čeprav se delajo, da vas poslušajo, vas ponavadi ne, poslušajo vas, slišijo pa bolj redko. In morate vi res biti vztrajni. Pogostokrat slepi, slabovidni in tudi ostali invalidi podležejo malodušju, saj nič ne bo, saj me noben ne želi, ampak poskušajte se tem mislim izogibati in pogosto obiskujte Zavod za zaposlovanje, pogosto obiskujte Center za socialno delo, ker morate zelo, zelo drezati. Sami morate biti dosti aktivni, kar jaz vem, da je zdaj lahko reči, ogromno je treba narediti prostovoljnih ur, ker če ne boš ti delal kot prostovoljc, te tudi ne bojo mogli spoznati. Dokler te pa ne bojo spoznali, te pa tudi za plačilo ne bojo zaposlili. Zato sem tudi šel na samostojno podjetniško pot in žal, večina slepih, ki jih danes poznam, pa da so zaposleni, so samozaposleni, to je pa res. Skratka, trud in ne odnehati. Naš zavod Nova moč pokriva predvsem Koroško regijo, se pravi, so uporabniki po večini iz Koroške regije. Imam pa tudi nekaj uporabnikov od drugod po Sloveniji. Uporabnike pridobivam predvsem na poznanstva, od ust do ust, ali pa preko Facebookove strani, če kdo sliši za nas, in pa seveda, če obiščejo register, pa spletno stran imamo tudi. Ni dobro, če imaš preveč uporabnikov, pa da se zgubiš, pa da potem osebno asistenco več ne izvajaš kvalitetno. Mi zaenkrat še izvajamo kvalitetno, si še upam trditi, da smo res dobri, vendar je število uporabnikov že kar veliko, zato sem tudi že prvič, mislim, da zdaj javno izpostavljam, da bo rast verjetno počasnejša, kot je bila v prvih letih. Pravzaprav Jure, sem njegova tajnica in mu pomagam pri vseh opravilih. Zdaj že bolj samostojno dela, od začetka pa sigurno ni imel nobenih izkušenj, pa sem ga mogla malo bolj spodbujati, ko smo za eno, za drugo stvar, za vse, kar pač ne bi kot neki vodja delo, a ne. Malo sem imela izkušnje, ker pač mi imamo že 30 let mizarsko delavnico, tako da sem ga malo lahko spodbujala k temu, pa tudi sam je videl, kaj delamo, pa kak. Tako da je, zdaj pa po 3 letih bi pa rekla, da je že kar dokaj samostojna, ne. Seveda še pa vedno, ker mama, misliš, da je tek prav, da pač sprašuje, a ne.
Vse te stvari so pač bile taka motivacija, da osebna asistenca je pa tudi delo z ljudmi. Sem rekel, če pa tu ne bom uspel, pa res ne vem. In je.